upravljaš vlogo pomočnika sodnika? Vlogo pomočnika sodnika opravljam že od leta 2014, torej 9 let. Kakšni pa so tvoji nadaljni cilji v sojenju? Cilji, ki sem si jih zastavil, so vsekakor prva liga, tako da delam na tem, strmim k temu in pač upam, da bo enkrat prišlo. Kako pa se sam pripravljaš na tekme, ki sledijo konec tedna? Priprave potekajo tako fizično kot psihično, redni treningi in pa tudi pred tekmo psihično oziroma pogledam tekmo oziroma pogledam, katere ekipe igrajo in se potem za ekipo dogovorimo. Sam prihajaš iz Mariborskega društva sodnikov, ki je v preteklosti dalo številne poznane in mednarodne pomočnike sodnikov. Ali imaš tudi sam kakšnega idola, po katerem se lahko zgleduješ? Kot mlajši, ko sem prišel v društvo, mi je bil vzor Boja Nul iz Maribora.